da pred leti so fantje osvajali še. Igram se s tabo in se smejim, vse kar hočem si dovolim, ti kar sanjaj in prosi me, meni smešno je vse. Danes prihajam spet domov, mimo zelenih travnikov, noge so težke in korak je negotov. Hiša je prazna, staršev ni, pesem na vasi ne zveni. Piške pomladi, igram se s tabo, je naslov tega komada in danes imamo prav posebne goste. Na Radiu Krka so z nami, zaenkrat je samo Uroš tukaj, pa bodo prišli še ostali. Ampak tu Piška pomladi z nami, zdravo Uroš. Lepo pozdravljeni. Evo ga, Uroš je z nami tukaj le v studiju, na svojem majku, v svojih slušalkah. In danes se bomo pogovarjali o ansamblu tu Piška pomlad, ki verjetno ste že pogruntali, da prihajajo iz Dolenjskih Toplic in gre za klasičen instrumentalni trio z diatonično harmoniko in pevskim duetom. Zdaj pa povej, kje ste posneli ta komad? To me najbolj zanima. Igram se s tabo. Ja. Mi vse naše pesmi snemamo pri Petru Finku, tu je naš tonski mojster, tudi v bistvu naš mentor, po eni strani oče naše pevke, v glavnem odličen glasbenik, odličen harmonikaš, ki se ukvarja z narodno zbornjo glasbo že vrsto let in ga tudi poslušalci poznajo in v bistvu tam ustvarjamo vse naše skladbe. Koliko skladb pa je že teh? Koliko je to vse? Mi imamo že zelo veliko skladb, ansambel deluje že 10. leto. Z nekaj kadrovskimi spremembami je danes sestava takšna kot je, tu bomo tudi potem v vse slišali. Ja, tako. In v bistvu vsako leto smo naredili kakšno skladbo ali pa dve, tako da danes jih je sigurno že 25, pa smo nehali šteti. Kjer je pa vaš največji single oziroma najbolj prepoznan, bi rekel? Pa tako, no, če rečemo, če pogledamo po YouTubeu, kje je tisti, ki ima največ ogledov. 31.000 ogledov, zdaj sem jih glih čekal. Tako, da reč pa tudi domov, je zdaj bil zelo prepoznaven na Golici, tudi nas so za velik nastop poklicali zaradi tega. Zdaj mi pa ful zanima. Ne, si rekel na Golici, tudi vidim, da je na Golica Tube so dal tale komad. Kaj to pomeni? Kako se to zgleda? Pač v bistvu ansambl se sam odloči, kot smo se mi, ki bo posnel video spot. Za pesem, ki je tisti, ko smo prej rekla, smo ga posneli kar sami. Naša pevka Valentina je naredila medijsko šolo, zato ga je posnela kar sama. Mi smo jo tudi odlično spel. Potem za pesem Domov pa smo rekli, da zakaj ga ne posneli, pa pač pri Golici, da je še bolj medijsko podprt v mestskih hišah, da lahko pride v vsak dom na sobno antenu. Kot to zgleda, res me zanima. Vi se poklicali Golico ali so oni vas tako, ti pokličeš pa rečeš, mi bi radi prvom. To je v bistvu vzajemno, ne? Tako kot imamo mi interes, imajo tudi oni, da imajo veliko novih, svežih obrazov, kakšno pesem več. In v bistvu smo tako prišli do nekega vzajemnega dogovora. In smo pač to tako posneli video spot in na tak način se je tudi predvajal na televiziji. Kako se tukaj predvaja po televiziji? Koliko imajo recimo novih takih spotov kot vaš? Je to ful frkeno? V bistvu to je tako, po dva video spota na teden ima ta nova, potem gre video spot v obdelavo, v montažo in na koncu potem pride en končni izdelek na televizijo, kar pomeni, da imamo v bistvu tako potem en mesec powerplaya, kar pomeni, da se bolj intenzivno predvajamo po 3x, 4x, 5x na dan, potem padeš v običajen film in se zavrtiš mogoče enkrat, dvakrat na teden. In kaj pomeni za nek ansambl, da se vrtite na Golici? Kar pomeni to, da je, bi rekel, da je narodno zabavna glasba, je zdaj v zadnjih letih bila zelo prepoznana, imamo tudi več oddaj na nacionalni televiziji in tudi na drugih televizijah. Vsi skupaj z Golico pač imajo neke videospote, ki jih potem predstavljajo na različnih lestvicah. Kako ti najbolj veš, se to na lestvicah predvaja in tako te lahko ljudje vidijo, ljudje zate glasujo in bolj kot si uspešen, več imaš ogledov, več imaš tudi potem dejansko klicu za nastop. No, se točno to sem mislil vprašati, ne? Se pol se pozna, če si naenkrat na Golici, se pol pozna to pa sami. Tudi recimo bukeranosti, benda, kako imate na stavbu in kako je... Zagotovo, zagotovo.
No, torej, to je bila ena kratka debatica o Golici, ker jaz res nisem tega spremljal, ampak me je pa zmeraj to zanimalo. Zdaj so še kakšni drugi takšni programi, ali Golica je tako alfa in omega za slovensko narodno zabavo. Pa tako, če rečemo, Golica najbolj prepoznava zato, ker je dobil vsako domača hiša že na navadni TV anteni, ker je danes že brava redko slovensko, yeah, kot vemo. Drugače pa je tukaj še zelo produktiven Veseljak TV in Petelin TV, ki so ravno tako kot Golica, vendar je pa ne dobimo v vsak dom. Zdaj, ko si rekel, da dobite pol več nastav, kje ste kaj pa nastopili? Recimo do zdaj, rekel si, da ste 10 let že delujete, se pravi, ste imeli najbolj veliko enih nastopov. Ja, tako, mi nastopamo po širom po Sloveniji. V začetku ansambla smo predvsem nastopali na Dolenjskem in Beli krajini. Lansko leto je bilo izrazito leto za Štajersko in Koroško Prekmurje. Letos pa tudi, kot kaže, pridemo malo nazaj, smo večinoma na Dolenjskem, Ljubljana, to je naš konec, predvsem pa zdaj v začetku marca, drug vikend gremo v Škofjo Loko. Aha, kaj pa kakšni festivali in podobno, kakšne tekmovanje ali pa nagrade ali pa vem kako? Ja, evo, ravno prav smo danes tukaj. Festivalo smo se veliko udeleževali, med njimi tudi Števrjan, Gvor, Ptuj. Letos smo imeli posebno želje, da pridemo na Slovenska polka in valček, to je, da rečemo tako, za vse poslušalce radija, kar kot moče niso poznavalci narazbavne glasbe. To je največji festival narazbavne glasbe v Sloveniji. Smo se tudi prijavili letos in smo prišli, mislim, da je bilo več kot 40 prijav, smo prišli med 14 najboljših. Žal smo letos samo rezerva, torej če se res kašemo ansamblu, kaj zgodi, pridemo noter kot z najboljšo polko, drugače pa drugo leto poskusimo zopet. Odlično. In evo, zdaj bomo poslušali njihov komad, ki je preko Golice Tube, tudi na YouTubeu, ne, ko smo govorili prej, ki je bil tudi Power of Play, ali kako ne. In to je komad Domov od Topliške pomladi. Malo je daljši, kot si mi rekel. Ja. Veš, ko je to. Valčki so pa malo daljši, ne? Zato verjetno v vašem žanru so počastejše skladbe daljše, kot tiste hitrejše. Tako da, evo, zdaj bomo poslušali njihov komad Domov, potem bojo pa prišli še ostali člani zasedbe in bodo tlele še dve v živo žgal. Tako da zdaj Topliška pomladi Domov. Tole je bila skladba Domov ansambla Topliške pomlad, ki so by the way iz Dolenjskih Toplic. In evo, zdajle je v studiju ratala Gneča, prišli so vsi ostali člani Topliške pomladi, lepo je tam. Živ. Veš, kaj sem mislil vprašati, zdaj ste Topliška pomlad, kaj pa si, če bi se že kdo to vprašal, pa prav sem ostavljal. Vem, kaj boš vprašal, veš kaj, ne? Ampak se mladi, to leto so tudi mere mladi. To sem pa pričakoval. Evo, v letu 2013, to že 4 leta nazaj. Ste izdali razgoščenko, ploščo, Vandruček, ne? Ja, daj povej, daj mi povej, kjer te. Vreden boste zigra. Pa što je tako, mi nismo nikoli pesmi delali za to, da bi izdali plošček. Zmeraj smo delali pesmi namensko za različne festivale in različne tekmovanja. Ko se nabere dosti sklad, izdamo plošček, tako kot zdaj, tudi v tej zasedbi. Ko bo dovolj sklad, izdamo plošček. In kdaj bo to? Ja, po mojem, če s takim tempom čemo naprej, bomo je tam leta 2021. In kaj pol, izdaš ploščo in kako pa pol naprej? Kaj pol, kakšna promocija, promocijski koncerti? Tako, mi imamo... Kaj pa recimo s to ploščo? Mi imamo vsako leto, ali pa tako zdaj, v zadnjih 4 letih smo imeli trikrat koncert na Martinovo, to je okoli 11. do novembra, samostojen koncert z našimi gosti. Kdo so ti gosti? Različne ansamble iz Dolenjske, Bele krajine imamo, povabimo naše prijatelje, s katerimi skupaj nastopimo na festivalih ali po nastopih. Tako da v bistvu, ko bo zgoščenka, bo sigurno tudi koncert, ampak mislim, da bo tudi prej koncert, prejmo plošča. Kje pa delate ta koncert? Delamo vedno v Poturnu, torej je na vas zraven Dolenjskih Toplic, v tamkajšnjem gledalskem domu. Imamo vedno prezostopnine, naši poslušalci, ki nas hočejo slišati, ki nas hočejo podpreti, lahko pridejo. Odlično, evo na Martinovo, dajmo še zanč. Na letošnjem Martinovo smo govorili predvsem o tem, kako se pripravo rdeče zelje, pa kaj se že razpeče. Fraca.
ampak okej, okay, evo, zdaj smo pa vsi tukaj in bodo zaigrali en komad, kjer komad. Ko bo lunca z neba sijala, zdaj je tak čas, ne, lepo mrak, mi ko gremo zmeri, ko gremo z radija, tako lepo intervjuje, gremo zmeri kakšni punci, pa so vrt, ne, in ko bo lunca z neba zasijala, to je to. Blago, blago. Čista skrivnost. Če imaš velik marja, pa boš dal velik barja. Ja, da je to. Bogati velik, revni manj. Ampak vi imate svoje zvočenje in vse, ne? Ja, tako pač že pred leti, da smo se odločili, da imeli svoje zvočenje, kar se nam zdi prav. Prosim za te zaključene družbe, če imamo kakšno večjo zadevo, res tam 1000-2000 ljudi, da ne javamo pa druzga. Drugače pa za zaključene družbe pa pač svoje. Kupa recimo, kup časa pa špilate, če imate nekaj, recimo, igrati v nekem abrahamu ali kakšnem poroku, kup časa pa igrati?
še imate materiale? Še to mi rekel, najem, pa boš videl. Ne, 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 se ne bom poročil, do 50 ne bom hvala. Ampak gledaj, tako če ti rečem, izmeri podpišemo nek dokument, pogodbo, če rečemo pred nastopom, to je nastop saj za minimalno 6 ur. 6 ur, ja. Pauzicem, ne? Ja, no, pa smo pojest, pojest, moram pa pit, ne? Ja, pit. Kole, evo, torej, danes so bili z nami v studiju Kliška pomlad, Sanko Kliška pomlad iz Dolenjskih Toplic in sigurno imajo koncert na Martinovo nedeljo. Ja, točno. Ne pa, mislim, kje, pa, kje se pa kje tako po Dolenjskim, še kje, kje se kje špilo? Kakšne veselice? Tako, veselice, najbolj da spremljajo, kakšno spodaj se rekel, te veselice.net. Ali pa vaš Facebook. Ali pa vaš Facebook, tako, evo. To se najbolj spremljajo, drugač pa veliko smo zdaj tudi po porokah, po zaključnih družbah. Na kakšnih prireditvah, kakor je Topliško jabolko ali pa zelenjada v Ljubljani. Kaj ta zga? Veš, tako, če imaš rad zele, potem prideš, ne? Evo ne zgaga pač. Da, no. Topliško pomlad, z Urošom sem se dogovarjala. Pa pa še drugi člani Marko in Valentina sta na vokalu. Samo na vokalu, potem imamo Anžeta na harmoniki. Ki drugaj se poprima za kitaro, ko Uroš igra s Inkem, ker špila tudi Jugorok, ne, ko rečemo, ja. In pa imamo še Roka na bejsu, in to je ta velik bas, ne, folk, jedan ste ne snim. In, jednaž, dajmo še eno bomo odgodil, ne, in to je to. Hvala, da ste prišli, pa še eno bomo slišali, ker bomo tudi slišali. Hvala vam za povabilo, bi sem rekel, sem jim čist presenečen, radio Krka na razvalna glasba, ne moš verjet, ne. Potem pa vidim, kdo je voditelj, pa sem rekel, evo. Evo mene. Itak, veš pa, Veseli Ribenčan. Veseli Ribenčan in Kliška pomlad. Yeah.
Topliška pomlad, folk, topliška pomlad, hvala, da ste prišli in evo, tole je bila prav posebna edicija oddaje, petkove oddaje na Radiu Krka. 4 minute pred 8 je in gremo.